25. oktobra praznujemo Dan suverenosti. Z njim se spominjamo dneva, ko je po osamosvojitveni vojni zadnji vojak Jugoslovanske ljudske armade leta 1991 zapustil slovensko ozemlje. V počastitev tega dne je kulturno društvo Kvartet As pripravilo slavnostni koncert z naslovom Zapojmo domovini. Zapojmo pisem iz polnega srca, kakor pomladni dih od rože kroži, cvetni prah raztrosi. Tako naj pisem tam mladost, veselje in lepoto nosi iz naših od rože kroži, cvetni prah raztrosi. Tako naj pisem tam mladost, veselje in lepoto nosi iz naših src, iz naših src do vašega srca. Pevski del je vodja kvarteta Blaž Strmole dopolnil tudi z interpretacijami besedil, ki v verzih ali prozi opevajo lepote Slovenije. Med najsijajnejšimi hvalospevi domovini izstopa odlomek iz dela Kurent Ivana Cankarja. O domovina, ko te je Bog ustvaril, te je blagoslovil z obema rokama in je rekel: tod bodo živeli veseli ljudje. Skopo je meril lepoto, ko je trosil po zemlji od vzhoda do zahoda, šel je mimo silnih pokrajin, pa se ni ozrl nanje. Puste leže tam, strme proti nebu slepimi očmi in prosijo milosti. Nazadnje mu je ostalo polno prgišče lepote. Razsul jo je na vse 4 strani, od Štajerskih goric do strme Tržaške obale, ter od Triglava do Gorjancev, in je rekel: veseli ljudje bodo živeli tod. Pesem bo njih jezik in njih pesem bo vriskanje. Kakor je rekel, tako se je zgodilo. Božja setev je pognala kav in je rodila. Vzrasla so nebesa pod Triglavom. Oko, ki jih ugleda, ostrmi pred tem čudom Božjim, srcem strepeče od same sladkosti. Zakaj gore in poljane ozranjajo, da je Bog ustvaril paradiž za domovino veselemu rodu, blagoslovljenemu pred vsemi drugimi. Vse, kakor je rekel, se je zgodilo. Bogatejši so pač drugi jeziki. Pravijo tudi, da so milozvočnejši in bolj pripravljeni za vsakdanjo rabo. Ali slovenska beseda je beseda praznika, petja in vriskanja. Iz zemlje same zveni kakor velikonočno potrkavanje in zvezde pojo, kadar se na svoji svetli poti ustavijo, ter se ozrov na čudežno deželo pod seboj. Vesela domovina, pozdravljena iz veselega srca.